Naslednji teden v torek je naš dan univerze, naš uvodni dan, ko bomo promovirali ta svečan trenutek. Meseca marca smo dobili NAKVIS-ovo potrdilo, novo študijsko leto, že 16. po vrsti začenjamo prvič tudi kot univerza in zaradi tega bo tudi podelitev častnih doktoratov prvič potekala pod okriljem univerze. Bi pa v tem trenutku povedala, da gre za častni doktorat številka 5 in 6. 4 smo že podelili, 3 v prvem letu, to je bilo leta 2023 in pa profesorju doktorju Klausu Mainzerju, predsedniku Evropske akademije letos marca v sklopu naše vsakoletne konference. Naslednji teden v torek pričakujemo udeležbo okrog 180 ljudi. Prireditev bo potekala v kazinski dvorani SNG-a. Program, na katerega ste seveda prijazno vabljeni, bo trajal nekje uro pa pol. Pričakujemo kar veliko rektorjev Univerz Zahodnega Balkana in vse gor do Poljske. Pričakujemo predstavnike vlade, lokalnih oblasti in pa druge, ki so v zadnjih 15 letih pomagali k razvoju Alma Mater Europea iz takrat Evropskega središča leta 2009 do sedaj univerze, ki ponuja 26 programov v sklopu 6 različnih fakultet oziroma oddelkov.